Zdaj, okay, stvari tečejo, kako zdaj meriti učinkovitost, uspešnost? Ja, jaz bi to razdelil na dva dela. Eno meriš v tem, koliko si bil uspešen pri privabljanju teh kontaktov, pa drugi del bi metrike potem zasnoval na spremljanju, se pravi, tvoje interakcije z odločevalci, se pravi, kaj se tam dogaja, koliko je te intenzitete. In zdaj, če ta gremo na ta prvi del, se pravi, privabljanja, te zanima, koliko smo nekih obiskov na določene strani, kakšna je bila konverzija, kakšen je bil strošek konverzije, koliko recimo si nekih kontaktov pri target accountu v bistvu uspel zakvizirati. In zdaj na drugi strani, če rečemo, kako si pa zdaj uspešen s tem, kar delaš, ne, je pa, kako se po prodajnem lijaku premikajo te kontakti, koliko hiter zaključuješ recimo posel, koliko hiter generiraš neko priložnost od nekega prvega stika, koliko prihodkov si ustvaril s temi target accounti, kakšna je poprečna vrednost posla, se pravi to pa tiste neke metrike, ki smo jih prej na začetku rekli, da so zelo pomembne. Zdaj vse to, kar sem naštel, je tako, po mojem si zdaj zamislil, kdo kakšen Excel rabeš, pa to, da moraš pa to še vedno z njega sistema izvoziti, ampak te bo malo te vrnil žogco nazaj. A ti to lahko sistem, ki že pomaga, te mogoče kakšne te stvari odreši pripravljanje teh reportov. Ja, prej sem rekel, torej nek CRM marketing automation, recimo mi pač za to uporabljamo HubSpot, torej ki nam rešuje tako marketinške procese kot prodajne, torej vsi podatki so v enem sistemu in jasno lahko tudi vse skupaj poročamo na nivoju target accountov, torej na nivoju teh podjetij, ki smo jih zbrali in dobimo vsa poročila samo za te in potem lahko tudi jasno delamo primerjavo, ker če se lotimo nečesa, bi pričakoval, da bojo zdaj te deali mogoče hitrejši oziroma tako, kot si prej v statistiki rekel, da bojo te deali nekoliko večji, vse to moraš jasno spremljati, ne. Tudi zdaj prej nisem šel v detalje, ampak torej, ko imamo mi enkrat nek account zbran, gor vse vloge, ki so nam pomembne, ker potem spremljamo, kaj se dogaja na spletni strani, tudi vidimo, a je bil kdo iz tega podjetja pri nas na spletni strani, kaj počel, potočkujemo lahko vse te stvari, naredimo potem ne samo contact score, ampak to tudi združimo v account score, torej en kup stvari je, kjer še ugotovimo, kdo je bolj zrel, koga najprej nagovoriti in potem spet na ta način si povečati možnosti za uspeh. Ne. Mislim, urodje pri ABM-u je skoraj nujno, sploh tudi zaradi povezovanja res marketinga pa prodaje, ker tako, kot si rekla, ne, torej, prodajalci dobijo neke vsebine od marketinga oziroma jih morajo tudi poznati, razumeti, da vejo v kjerem trenutku kaj uporabiti, ker en del ali pa ja, velik del komunikacije, tiste, ki jo ne automatiziramo, morajo še vedno oni peljati in uporabljati materiale, ki jih je marketing pripravil. Ne? Tako da neko informacijsko orodje je res nujno.